Pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Dan. Jaz sem Vesna Tomaževič, urednica revije Medicina danes, pa tudi spletnega portala o multipli sklerozi, ki ga najdete na naslovu multipla-skleroza.net in sem prepričana, da ga številni, ki nas danes gledate, pravzaprav že dobro poznate. Dobrodošli na naš spletni dogodek, v katerem se bomo danes pogovarjali z dvema gostjama, infektologinjo, docentko doktorico Tatjano Lejko Zupanc in nevrologinjo, docentko doktorico Alenko Horvat Ledinek. O čem se bomo pogovarjali? Tu smo se zbrali pravzaprav tisti, ki nas zanima smiselnost cepljenja v kontekstu tega jesenskega časa, pa tudi posebej v kontekstu širjenja okužb z novim koronavirusom. Dodatno vključujemo tudi osebe z multiplo sklerozo, ker so zaradi svojih imunosupresivnih zdravil na tem področju potrebujejo nekaj prilagoditev. Poskušali bomo pojasniti nekaj strokovnih osnov glede cepljenja na splošno in dati navodila osebam z multiplo sklerozo in upam, da nam bo uspelo razjasniti tudi nekatere dileme, za katere vemo, da se pojavljajo med vami, ker smo kar nekaj vprašanj na to temo že dobili tudi na ta naš portal, ki sem ga prej omenila. Najprej nekaj samo tehničnih navodil na kratko. Ves čas med današnjim dogodkom v živo lahko zdravnicama postavljate vprašanja, ki jih vpišete na tole belo tablo na desni strani ekrana. Kolegi bodo ta vprašanja pregledovali in na tista, ki so v skladu z temo današnjega dogodka, bomo tudi poskušali na koncu odgovoriti. Če zaradi časovne stiske slučajno ne bi uspelo odgovoriti prav na vsa vprašanja, bomo poskušali na njih odgovoriti pisno in jih bomo objavili na spletni strani multipla-skleroza.net. Naj omenim še, da smo pripravili tudi eno kratko anketo, kjer vas sprašujemo, katere teme vas morda zanimajo za naše prihodnje dogodke, tako da to lahko med tem, ko poslušate, poiščete v temle zavihku Puls in nam odgovorite, tako bomo lahko še kaj zanimivega pripravili. Če boste imeli željo na maile, s katerimi ste se prijavili na današnji dogodek, boste dobili tudi link do posnetka današnjega pogovora, tako da ga potem lahko kasneje delite še s kom, če se vam bo tako zdel. Mogoče kdo ni mogel se udeležiti pa gledati tale naš dogodek v živo. No, zdaj pa čas, da začnemo. Doktor Lejkova, nažalost nam ne nosite preveč dobrih novic. Včeraj se je število potrjenih okužb z novim koronavirusom je doseglo kar 356 novih okužb, tudi številke hospitaliziranih ljudi se dvigujejo. To so številke, ki nas in vas verjetno vznemirjajo in žal potrjujejo tiste napovedi o drugem valu, ki bi znal biti tudi precej obsežen. Infektologi ste že precej zgodaj opozarjali, že po letnih mesecih, da bi morali biti letos mogoče še bolj dosledni glede cepljenja, ker bi nam cepljenje lahko bilo dober zaveznik v času, ko se zaradi epidemioloških številk v zvezi s covidom pač moramo še bolj zanesti na naš zdravstveni sistem in poskušati sprostiti njegove kapacitete. Pojasnite nam, prosim, o katerih cepljenjih pravzaprav govorimo oziroma govorite zdravniki, ko ste za letošnjo jesen tako vztrajno priporočali, da naj ljudje o tem le razmislijo in bodo bolj konsistentni. Ja, govorimo predvsem o cepljenju proti gripi, ki je pravzaprav vsako jesen popularna tema in ga priporočamo pravzaprav vsem kroničnim bolnikom, ne glede na starost. Izredno redke so kontraindikacije za to cepljenje, ker gre za inaktivirano cepivo z praktično minimalnim povečanjem odgovora, tako da je to cepivo zelo, zelo varno. In seveda kljub temu, da ni zaščita proti gripi 100%, do te mere zaščiti človeka, ki se je cepil, da zboli z lažjo obliko gripe, če že zboli, oziroma da ne pride do zapletov. To je vsako leto pač pripravijo drugo cepivo, odvisno od tega, kakšni sevi so krožili
v populaciji, recimo na južni polobli letos pričakujemo nekoliko manj tega, ker vemo, da gripe pravzaprav na teh južnih krajih skoraj da ni bilo, kar so pa pripisali tem res hudim ukrepom, kot so maske in ostalo. Vzameta se običajno 2 seva influence A in 2 seva influence B, če gre za 4-valentno cepivo, in pa 2 seva influence A, gripe A, in 1 sev influence B, če gre za 3-valentno cepivo. Pred leti smo imeli eno pravzaprav zelo zanimivo situacijo, ko je v Evropi krožil 1 sev influence B, pri nas pa drug sev, in cepivo takrat ni imelo tega seva, zato smo kar precej obolevali za influenco B. No, zdaj so pa ta 4-valentna cepiva, ki res, moram reči, so varna in tudi učinkovita, da preprečijo te zaplete. Drugo cepivo, o katerem bi pa tudi radi kaj povedali, je pa pnevmokokno cepivo. Bakterija pnevmokok oziroma streptokokus pnevmonije je ena bakterija, ki povzroča kar veliko število okužb. Najbolj pogoste so te okužbe v otroškem obdobju, kjer povzroča tako zvane neinvazivne okužbe, kot je recimo vnetje srednjega ušesa, pa vnetje sinusov. V starejšem obdobju, po 65. letu, začne pa pogostost pnevmokoknih okužb strmo naraščati in takrat v glavnem povzroča pljučni sev. Res je pa tudi, da je pnevmokok sposoben povzročiti najtežjo okužbo, to je sepso in gnojni meningitis, ki imata oba precej veliko smrtnost, če pa pacient ne umre, ima pa velikokrat trajne posledice. Pri otrocih to pomeni motnje v razvoju, gluhost, slepoto lahko, pri odraslih pa ravno tako se njihovo osnovno stanje bistveno poslabša, nekateri nikoli več ne shodijo nazaj, skratka so okvarjeni pravzaprav potem celo življenje. Imamo 2 cepivi, če smem še to povedati, konjugirano in polisaharidno cepivo. Pnevmokok je namreč bakterija, ki ima kar veliko tako zvanih antigenov. To so tiste komponente, ki določajo, kdaj bo kdo odporen proti tej bakteriji, ker so ti antigeni spodbujajo imunski odgovor. Če smem tukaj le eno tako pripombico, pnevmokokne okužbe so bile tudi ene od prvih, ki so jih zdravili s plazmo. In to že pred koncem 19. stoletja so že serumom zdravili pnevmokokne okužbe, tako kot bi sedaj zdravili recimo okužbo s koronavirusom. No, polisaharidno cepivo ima 23 sevov, najpogostejših, sicer jih imamo preko 90. Problem tega cepiva je seveda, da ni tako imunogeno, kot bi si želeli, sploh ne pri otrocih. Vendar za starejše bolnike in bolnike, ki nimajo vrance, učinkovito ščiti proti invazivnim pnevmokoknim okužbam. Druga oblika je pa tako zvano konjugirano cepivo, kjer pa ta polisaharidni antigen, se pravi to komponento bakterije, ki spodbuja tvorbo protiteles, povežejo na eno beljakovino, ki je popolnoma inertna, ampak ta kombinacija potem spodbudi tvorbo spominskih celic in zato malo daljšo imunost oziroma dolgo imunost, in predvsem je to cepivo primerno za majhne otroke, kjer je pač sedaj tudi že ponudeno in priporočano, sodi med ta osnovna bazična cepiva pri otrocih. Dobro, zdaj so že v običajnih razmerah, tudi brez koronavirusa, so določene skupine, ki so bolj izpostavljene in se jim tudi sicer bolj toplo priporočajo ta cepljenja. Vi ste že omenila kronične bolnike, pa starejše, pa nekatere ljudi, ki imajo očitno slabši imunski sistem, čeprav razumem, od otrok do mogoče kakšnih, ki nimajo vranice in te stvari. Ampak zdaj smo pa v še posebni situaciji. Kakšne so torej letos priporočila, ali prav razumem, da bi bilo dobro, da se širše populacija cepi, glede na to, da bomo verjetno priča
enim dvojnim, kako ne rečem, okužbam? Ja, zdaj pri cepljenju proti gripi se zadnja leta nekako spodbuja drug način pristopa, ki pri nas še ni zaživel, in to je, da se cepi otroke. Kajti otroci so tisti bioteroristi, ki prinesejo v domove mikrobe iz vrtca, iz šole, zlasti iz vrtca. Vemo, da predšolski otroci imajo velikokrat, so nosilci pnevmokokov v žrelu, gripa se med njimi širi v glavnem zelo v blagi obliki. Lanska sezona oziroma letošnja je bila res izjema, kar se gripe tiče, vendar če otrok cepljen proti gripi ne nosi ali pa proti pnevmokoku tega ne nosi domov in potem ne zbolita ne babica, ne dedek, medtem ko mlajše populacije večino teh bolezni relativno, bi rekla, enostavno prebolijo. Izjema so seveda te težke pnevmokokne okužbe, ki so pa pri tej populaciji, če rečemo, v starosti od 25 do 55 let še najnižje. Drugače imamo pa mi še vedno ta koncept, da naj bi se cepili vsi, ki so starejši od 65 let, vsi, ki imajo kronično, zdaj govorimo o cepljenju proti gripi, vsi, ki imajo kakšno kronično bolezen, zlasti so pa posebej specificirane določene bolezni z okvaro imunskega sistema. Definitivno v to kategorijo spadajo tudi bolniki z multiplo sklerozo, pri katerih je cepivo proti gripi popolnoma varno in jaz ne vem za podatke, da bi lahko spodbudilo poslabšanje bolezni ob pogoju, da je bolnik takrat v stabilni fazi, se pravi, da bolezen ne napreduje. Mi v Sloveniji nimamo živega cepiva proti gripi, tistega, ki se aplicira z brizganjem v nos, tega pri nas nimamo, tako da so vsa cepiva inaktivirana. Glede cepiva proti gripi bi seveda omenila, da se zelo priporoča, žal pa naša zakonodaja niti ne razmišlja, naša zakonodaja ne razmišlja o tem, da bi bilo cepljenje proti gripi obvezno za zdravstvene delavce, in tukaj so zdravstveni delavci lahko pomemben vir okužbe. To smo že pred leti ugotavljali in se seveda trudimo z vsemi močmi, da bi precepljenost zdravstvenih delavcev dvignili na nek nivo. Vsekakor bi bil nivo precepljenosti bi moral biti vsaj 70%, do tam smo pa še kar daleč. Kar se pa pnevmokoka tiče, če dovolite, so pa precej jasno izpostavljene kategorije ljudi, za katere je to cepljenje močno priporočljivo. To so pač bolniki brez vranice, potem tisti, ki imajo polžev usadek, potem po presaditvi krvotvornih matičnih celic, in pa bolniki, ki imajo likvor fistulo, to je iztekanje možganske tekočine. Za te bi si skoraj upala trditi, da bi moral njihov osebni zdravnik res poskrbeti, da so cepljeni proti pnevmokoku, tukaj to tudi krije zavarovalnica. Med širše indikacije sodijo pa bolj ali manj vse kronične bolezni, kardiovaskularne, pljučne, hematološke, skratka vse tisto, kar predisponira bolnika k težkemu poteku bolezni. Dobro. Doktor Ledinekova, zdaj bi pa vas vprašala, osebam z multiplo sklerozo je na splošno cepljenje priporočeno, tudi za gripo, tudi za pnevmokok. Zakaj še? Morda še zakaj? Vemo, da je multipla skleroza kronična avtoimunska bolezen in da so izsledki zadnjih raziskav dovolj trdno pokazali, da ni neke vzročne povezave prave med cepljenjem proti nalezljivimi boleznimi, pa tudi gripi in pa tveganjem za multiplo sklerozo, kot tudi ni povečanega tveganja za poslabšanje bolezni. Vsekakor odsvetujemo cepljenje le v času, ko je akutni zagon bolezni, torej akutno poslabšanje, kajti praviloma so takrat bolniki zdravljeni z infuzijami kortikosteroidov in zato bi, vkolikor bi se v tem času odločili za zdravljenje, za cepljenje, ne dobili pričakovanega odziva na samo cepivo.
Želela bi poudariti, da bi morali pravzaprav nevrologi sami še posebej pred pričetkom zdravljenja z zdravili, ki upočasnjujejo bolezenski proces, preveriti precepljenost naših bolnikov proti vsem nalezljivimi boleznimi, ki veljajo po protokolu za našo državo, in vkolikor to bolnik ni imel opravljeno, ga tudi spodbuditi, da to opravi in v tem primeru tudi zdravljenje oziroma odvisno od vrste cepiva tudi odložiti za 2 do 4 tedne, odvisno od vrste cepiva. No, ampak zakaj se pri multipli sklerozi toliko bojimo cepljenja oziroma zakaj je to taka dilema v povezavi seveda prav zdravili, ki ste jih tudi omenila? Kaj je osnovni strah? Česa se bojimo? Zdaj, če nekako izvzamemo zdravila, kajti vemo, da danes je približno več kot 60% bolnikov zdravljenih z različnimi zdravili, ki upočasnjujejo bolezenski proces, so seveda opisani nekateri primeri, kjer lahko pride do zapleta po cepljenju, kot je to vnetje hrbtenjače ali pa vnetje vidnega živca, vendar je teh opisanih primerov pomembno manj, tako da še posebej so to pokazale ameriške smernice cepljenja bolnikov z multiplo sklerozo, kjer res poudarjajo, da se svetuje cepljenje bolnikov proti vsem nalezljivim boleznim. Seveda, kadar pa je bolnik zdravljen z zdravili, ki imajo oziroma vpliv na imunski sistem in imunski sistem oslabijo, moramo ne samo preveriti cepljenje po protokolu za državo, temveč tudi preveriti, ali ima tak bolnik morebitno kronično, latentno okužbo z hepatitisom B, C, HIV ali pa tuberkulozo, in v primeru pozitivnih rezultatov se posvetovati z pulmologi in infektologi in šele potem pričeti zdravljenje. Moramo se pa tudi zavedati, da zdravljenje z imunosupresivnimi zdravili poveča tveganje za okužbe. In vsaka okužba pa seveda pripelje do napredovanja bolezni, do zapletov samega zdravljenja, in zato je potrebno vsem tem bolnikom še posebej preveriti okužbe za vse nalezljive bolezni. Tukaj so predvsem poudarek na okužbe z noricami in seveda tudi vsem tem bolnikom pred pričetkom zdravljenja priporočiti cepljenje. Namreč v času zdravljenja z imunosupresivnimi zdravili pravzaprav ne vemo, kakšen bo odziv na samo cepljenje, in pravzaprav, če se že odločamo za cepljenje v času zdravljenja z imunosupresivnimi zdravili, morajo biti vrednosti belih krvnih teles in njihovih podvrst, torej limfocitov, vsaj na spodnji meji, da lahko sploh pričakujemo nek odziv na samo cepivo. Kaj to pomeni? Kdo naj torej vodi bolnika z multiplo sklerozo pri tem, ko se odloča o cepljenju? Ker vemo, da eno so novi bolniki, ki jih šele uvajate in zdravljenje, eno so pa bolniki, ki se že leta zdravijo in se morajo za gripo načeloma vsako leto cepiti. Kakšen je ta režim potem, kako naredite to in kdo je tisti, ki bi moral nekako voditi? Pravzaprav moram priznati, da se vprašanja o cepljenju, da zdaj pravzaprav nevrologi smo se ga malček izmikali, saj lahko to zase odgovorim, in o tem zelo neradi govorimo, kar je mogoče bolj značilno slovenskega prostora, kajti v okoljnih evropskih državah o tem zelo odkrito govorijo za svojimi bolniki. In mislim, da tukaj bi bilo treba tudi tesno sodelovanje tako nevrologa, bolnika, pa tudi osebnega zdravnika, da se bolniku omogoča cepljenje in da se tudi bolniku razloži pomen cepljenja proti v tem primeru gripi. Ampak lahko je cepljen tudi, ko je že na zdravilih, če se to naredi, tako kot ste prej rekla, preveri
Lahko se, seveda, nimamo pa dovolj podatkov zadostnih, kakšen je odziv. Tako da danes, če upoštevajoč smernice, ki jih je pripravilo Ameriško združenje nevrologov, svetujejo kljub temu, da je bolnik na zdravljenju cepljenje proti gripi. Dobro. Prosim, dr. Lejkova. Na kliniki za infekcijske bolezni smo vedno pripravljeni na sodelovanje glede vprašanj o cepljenju. Lahko imamo tudi strokovnjake, ki se posebej s tem ukvarjajo, ki lahko pogledajo, kakšen je imunski status, ki dobro poznajo tip bioloških zdravil, ki jih bolniki jemljajo in lahko svetujejo ali odsvetujejo kakšen tip cepljenja. Posebej bi poudarila to, kar je že rekla dr. Ledinikova, hepatitis B, ki ob uporabi nekaterih bioloških zdravil lahko iz kronične faze preide v zelo nevarno akutno fazo in včasih je stvar res resna, tako da to je ena od zadev, ki jo je treba obvezno preveriti in mislim, da cepivo proti hepatitisu B, čeprav je bilo nekako pleteno ali pa je bilo sumljivo, so ga nekako povezovali z multiplo sklerozo, trdnih dokazov oziroma dokazov, da je tukaj vzročna povezava dejansko ni. Medtem ko nekdo, ki ima kronični hepatitis B in bo dobil neka zdravila, ta pa res rabi nujno nadzor. Glede gripe je, kot sem rekla, to inaktivno cepivo in o tem, kdaj je cepljenje na splošno odsvetovano, bom pa še kasneje magala. Doktor Ledinikova, zdaj eno vprašanje, ki si ga v tem času številni postavljajo, je tudi ta povezanost med tveganjem za okužbo s koronavirusom in nekako slabega poteka, težjega poteka COVID-a pri ljudeh, ki imajo multiplo sklerozo. Povejte nam, prosim, kaj smo do zdaj ugotovili, po dosedanjih podatkih, koliko veliko tveganja je, da ena oseba z multiplo sklerozo jo tudi slabo odnese s COVID-om in v tej povezavi, ali bi ga cepljenje lahko kakorkoli dodatno varovalo, ko govorimo o gripi ali pa pnevmokoku ali pa takih zadevah. Podatkov o bolnikih z multiplo sklerozo, ki so preboleli okužbo z tem novim koronavirusom, je zelo malo, pa vendar tisto, kar imamo iz registrov po različnih evropskih državah, predvsem je to italijanski register, pa register bolnikov z multiplo sklerozo v Ameriki, lahko povzamemo, da velika večina bolnikov ima blag do zmerni potek bolezni, da težji potek bolezni, torej taki je potreboval zdravljenje v enotah intenzivne terapije, je bil le pri približno 3% in to povezujejo pravzaprav z bolniki, ki so bili starejši, z prekomerno telesno težo, z pridruženimi drugimi, predvsem kardiocirkulatornimi obolenji in pa pri tistih, ki so imeli večjo stopnjo funkcionalne prizadetosti, torej invalidnosti. Neke vzročne povezave med vrsto zdravljenja z zdravili, ki upočasnjujejo bolezenski proces, pa potekom bolezni COVID-19 niso našli. Pri bolnikih za multiplo sklerozo je pa treba poudariti, da so to majhne številke in da si pravzaprav nekih hitrih zaključkov ne moremo delati. Brez dvoma pa verjetno, vkolikor bi to bilo neživo cepivo, kajti vemo, da živo cepivo lahko, to je dokaz predvsem za rumeno mrzlico, lahko vpliva oziroma poslabša potek bolezni, ne vidim razlogov, da naši bolniki ne bi bili cepljeni. Dobro. Doktor Lejkova, ker ste specialistka na področju infektologije, vas moram vprašati tudi, kako kaže z cepivom za koronavirus. Verjetno, mislim, ena stvar je, a ga bomo lahko res tako hitro dobili, kot pravijo, pa predvsem, kaj vi mislite o varnosti in učinkovitosti. Veliko se debatira, pa
do neke mere lahko razumemo tudi, da ljudi skrbi, če bo glede na to, kako hitro se razvija to cepivo in kako hitro bo verjetno v primerjavi z drugimi cepivi prišlo na trg, ali bo res varno, če bi nam malo pokomentirala, kar vemo že doslej. No, v fazi proizvodnje oziroma predvsem testiranja je kar veliko število cepiv. Zdaj, do sedaj smo v glavnem imeli na voljo razna cepiva, ki so bila bodisi rekombinantna, se pravi, da so kombinirali posamezne dele, recimo tako kot je pnevmokokno cepivo, ki sploh nima nobene veze z živo bakterijo. Potem smo imeli inaktivirana cepiva, kjer so bili virusi ubiti in so samo njihove tiste komponente izvali imunski odgovor. Večina protivirusnih cepiv je takih. Imamo pa še tako zvana oslabljena živa cepiva. Ta živa cepiva pa predstavljajo problem predvsem pri nosečnicah, kajti praviloma živa cepiva sprožijo eno lažjo obliko tiste bolezni, proti kateri se cepimo. Recimo, če se cepimo proti ošpicam, lahko zbolimo z eno lažjo obliko nečesa, kar je morda celo podobno ošpicam. Isto velja tudi za cepivo proti rumeni mrzlici in še nekatera druga cepiva. Medtem ko razvoj cepiv proti SARS-koronavirusu 2 ima pa več problemov. Glavni problem, s katerim se srečujejo proizvajalci, je, da je treba na hitro precepiti cel svet. Kar pomeni, da je treba na hitro in ne s prav velikimi stroški izdelati ogromno doz cepiva. Ta cepiva, ki sem jih zdaj omenila, imajo vsa problem proizvodne. Če hočete vi za dosti živih atenuiranih virusov pridelati ali pa inaktiviranih, morate imeti posebne kulture, da ne razlagam zdaj celega procesa, ki je precej zapleten, vendar je to stvar, ki se pač ne da narediti čez noč in zahteva res velikanske proizvodne kapacitete. Zato so zdaj proizvajalci šli v nove platforme. Kot so ribonukleinska kislina kot en vir teh virusnih proteinov. To je dezoksiribonukleinska kislina, ki se potem prevede v ribonukleinsko in sproži potem tvorbo teh delčkov virusa. In pa drugi vektori, se pravi virusi, ki naj ne bi povzročali okužbo pri ljudeh, na te viruse nalepijo v bistvu tiste antigene, ki sprožajo imunski odgovor in na ta način potem spravijo antigene v telo. Moram pač pošteno povedati, da z niti eno od teh treh platform, lahko da so še kakšne druge, pravzaprav nimamo izkušenj. Niti eno humano cepivo, razen cepiva proti eboli, ki pa veste, da ga nismo nikoli masovno uporabljali, ne razen tam v Afriki, ko so cepili nekaj zdravstvenih delavcev, mi v bistvu s temi cepivi nimamo izkušenj. Prvič ne vemo, koliko časa, torej raziskave kažejo, da so sposobna izvesti imunski odgovor, ker je cela zgodba z epidemijo traja šele 7 mesecev, praktično ni proizvajalca, ki bi lahko povedal, koliko časa bo ta imunski odgovor trajal. Vemo pa, da tisti, ki so preboleli COVID-19, prvi tisti prebolevniki že izgubljajo protitelesa in so vpisani ponovni primeri okužb. No, kar je še problem, je pa to, da ne vemo, kakšni so pravzaprav pričakovani stranski učinki teh cepiv. Da rečem, da ima to cepivo, ki je nacepljeno gor na vektor, se pravi na en virus, ki naj pri človeku ne bi sprožil okužbe, še eno težavo in sicer ponavadi ga pripnejo na en adenovirus, ki je pa soroden virusom, ki krožijo povsod po svetu in večina nas se s temi virusi podobnimi že srečala, kar pomeni, da smo na nek način v bistvu že imuni proti temu cepivu. Tako da zadeve so zelo zapletene. Veste, da je bil tudi en tak precej neprijeten dogodek, ko so testirali to cepivo v Angliji, pač lahko nevrologinja malo več pove, kakšen zaplet je to bil
in mislim, da so zdaj malo na bremzo stopili, lahko da se tudi motim, vendar cepivo mora prvi vrsti, poleg tega seveda, da je zadosti učinkovito, biti tudi varno. Če se ceple milijone ljudi, potem lahko pričakujemo tudi kaj. Doktorica Ledinekova, ena nevrološka bolezen se je pojavila. Žal, nisem toliko sledila zdaj v tem cepljenju, da bi lahko pokomentirala, no, kakšen je bil njegov. Transverzalni mielitis. Ja, se pravi. Ni bila, ne vem, to je težko zdaj reči, je bilo to vzročna povezava ali ne, ampak vsekakor se je pa pojavilo. Ampak brez dvoma je transverzni mielitis, se pravi vnetje hrbtenjače, bilo opisano že tudi v preteklosti proti recimo pri cepivu proti rdečkam, pa tudi že pri influenci, ampak kot pravim, to so neki sporadični primeri, opisi, kot je že rekla dr. Lejkova, da to težko poveš, je pa seveda brez dvoma stopnja invalidnosti lahko zelo velika. Tak bolnik lahko hromi pač odvisno od višine, dolžine prizadetosti hrbtenjače. Dobro. Torej vztrajamo na tem, da se bodo to novo cepivo vsekakor dobro preverilo, to je tisto, kar mogoče vsem lahko v Evropi računamo glede na kakšne druge predele sveta, zato je ta debata toliko pomembna. Ne vemo pa, tako kot ste rekla, pa verjetno, kaj pomeni novo cepivo za koronavirus in multipla skleroza in potem te imunosupresivi, ker to je pač verjetno še prekmalu, ne? Zagotovo, to je čisto prekmalu. Tukaj bi povedala, da tega še dolgo ne bomo vedeli, ker v prvih fazah testiranj ti bolniki sploh niso vključeni. Ja, v testiranje. Pravi, da so v glavnem vključeni, zdaj bodo vključeni seveda starejši bolniki, ker vemo, da je to rizično, pa mogoče bolniki z kardiovaskularnimi boleznimi. Te skupine, ki so pa nekoliko manjše, pa bolj specifične, pa zelo verjetno v prvi fazi v testiranje ne bodo vključene. Dobro. Zdaj se nam je nabrali kar nekaj vprašanj, ampak jaz sem hotela, ker je med nami veliko oseb z multiplo sklerozo, dr. Ledinekovo, samo na koncu prosim, če na kratko vseeno ponoviva sklep, kar se cepljenja in multiple tiče, tako kot ste razložila, rajš pred uvedbo zdravljenja, ampak če pa je zdravljenje že uvedeno, na kaj pazimo in na koga se pravzaprav naj bolnik obrne. Torej, vedno, ko govorimo o cepljenju in multipli sklerozi, je dobro, da se oseba z multiplo sklerozo pogovori z svojim nevrologom. Potrebno je poudariti in ozavestiti vse zdravnike, da se govori o cepljenju proti nalezljivim boleznim, pa tudi o cepljenju proti gripi med bolniki oziroma osebami z multiplo sklerozo in da smo previdni, tako da velja po priporočilih se priporoča cepljenje proti gripi in proti vsem nalezljivim boleznim. Previdnost velja v času zdravljenja z zdravili, ki oslabijo imunski sistem, tedaj pa je seveda potrebno posvet nevrolog, osebni zdravnik in pa bolnik, da se preverijo nekateri parametri krvnih preiskav in vkolikor smo zagati, kot je že rekla dr. Lejkova, se lahko posvetujemo tudi z infektologom, kadar so potrebne neke odločitve o nekih bolj specifičnih zdravljenjih. Naj povemo, da pravzaprav tudi cepljenje proti humanim papilomavirusom, ki je zdaj v zadnjih letih pomembno, še v šolskem obdobju, ni povezano z povečanim tveganjem za multiplo sklerozo, skratka, in tudi ne za zagoni, poteki bolezni. Torej, tako kot sem rekla, potrebno je poudariti pomen cepljenja in vedno je potrebno dobro sodelovanje vseh treh deležnikov. Dobro, zdaj bi šla pa jaz k vprašanjem, ki se jih je nekaj nabralo. Najprej bi vprašanja, ki smo jih mi dobili po mailu že pred začetkom dogodka. Eno zanimivo, ki ponazarja to, kako smo vsi še mogoče malo v dilemi in to, kar ste dr. Ledinekova rekla, da se včasih malo izogibamo temu vprašanju, kaže, ko bolnica sprašuje. Ko sem pred 22 leti vprašala nevrologinjo glede cepljenja, je rekla, idealno je, da se cepijo vsi okrog vas, vi pa ne. Od takrat se je mož vsako leto cepil proti gripi, jaz pa ne. Ali je to ok?
Zagotovo danes nekaj več vemo o cepljenju pa multipli sklerozi kot pred 20 leti, še posebej, če je to cepivo proti virusu gripe. Ne? Tako da danes bi skušali bolnici razložiti in spodbuditi k cepljenju brez dvoma tudi proti virusu gripe. Doktor Lejkotova, ste hoteli povedati? Tudi cepiva so se spremenila, so dosti bolj varna, kot so bila. Zlasti glede na račun adjuvansov, ki se zlasti po cepivu proti gripi bolj ali manj skoraj da ne uporabljajo. Zato pač računamo z nekoliko slabšim imunskim odgovorom, vendar ne pa s temi stranskimi učinki teh dodatkov. Seveda, če zaupate vsem, ki so okrog vas, da se bodo cepili in da ne bodo hodili bolnih ven in da vi ne greste iz hiše celo zimo, ko je okrog ogromno gripe, RSV in vsega ostalega, potem je ta koncept čist soliden, ne? Čist dober. Ja. Še eno vprašanje. Nekje sem slišala, pravi naša gledalka, da COVID-19 poskusno zdravijo tudi z interferoni. Veste kaj o tem in ali smo zato bolniki, ki se zdravimo z interferoni, kaj bolj zaščiteni pred potekom COVID-a? To, kar je meni znano iz letošnjega sicer virtualnega kongresa, naj bi zdravljenje z interferoni beta, ampak mogoče bo doktor Lejkotova kaj več vedela, naj bi upočasnilo razmnoževanje tega virusa in naj bi imelo pravzaprav pri teh bolnikih bolj ugoden potek, ampak pravzaprav natančnih podatkov, kakšna je prednost zdravljenja z interferoni beta, pravzaprav nimamo, ne? Poteka več raziskav, med drugim tudi ene zelo velike, ki uporabljajo predvsem interferon beta, nekatere tudi v inhalacijah. Majhne raziskave so pokazale neke prednosti, vendar nimamo še, moram nafilati baterijo, nimamo še jasnega dokaza, ali interferon ja ali ne. Kar se pa tiče tega, da bi to preprečevalo ali pa olajšalo potek bolezni pri bolnikih z multiplo sklerozo, vam pa žal ne znam odgovoriti, ker niti ne vem, kakšne vrste interferon se daje in na kakšen način, da ne rečem, da je tudi po svetu bolnikov z multiplo sklerozo, ki bi sicer prejemali interferon in so potem dobili COVID-19, verjetno izjemno malo. Samo tole še vprašanje, a se lahko hkrati cepimo za gripo in pnevmokok? Mislim, da nesplošno. V družini imamo MS-ovce, sama imam 8 otrok in so cepljeni po programu, razen za hepatitis B, saj naj bi le to povečevalo možnost obolenja za multiplo sklerozo. Namenoma berem to vprašanje, ker smo to že odgovorili, ampak mogoče bi bilo dobro ponoviti. Zanima me, ali naj otroke kljub temu cepimo. Kot sem že omenila, po zadnjih smernicah, ki so jih pripravili ameriški nevrologi, niso dokazali trdne povezave med cepivom z hepatitisom B in multiplo sklerozo. Še eno vprašanje. Diagnoza cis multipla skleroza, ne vem, kaj je to, ter tuberkuloza nenalezljiva, diagnostika v teku. V vsakem virusu gripe, ki jo običajno dobijo v službi, sama ne zbolim, mi pa udari virus, gospa je zapisala lani herpes zoster, subakutni virusni tiroiditis, letos CMV virus, ali bi cepljenje lahko kaj pomagalo? A razumemo vprašanje? Doktor Lejkova? Razmišljam. Zdaj, to, kar je gospa navedla, herpes zoster kaže na neko zmanjšanje imunske sposobnosti, čeprav ga lahko dobite tudi v zelo hudem stresu, kar mogoče, če si v službi in si bolnik z multiplo sklerozo in si okoli tebe kašlja, verjetno lahko tudi je en stres.
Virus CMV, tukaj bi pa moral pravzaprav človek videti, kako je bilo to dokazano, ne? Ker virusa torej ta herpes zoster in virus CMV sodijo v družino herpes virusov in ko se jih enkrat v življenju pridobimo, se jih nikoli več ne znebimo in se radi reaktivirajo ob kakšnih stresih ali pa ob drugih okužbah. Vendar zlasti za CMV velja, da mora biti supresija imunskega sistema res globoka, da vidimo kakšne res pomembne znake. Tako da tukaj jaz ne morem dati enega pametnega odgovora, ker pravzaprav bi bilo treba pregledati izvide in ugotoviti, da je bil ta CMV, kako je bil dokazan, kaj naj bi povzročil, je sploh šlo za akutno okužbo in morda je bila gospa na kakšnem imunosupresivnem zdravljenju, ta pa lahko sproži reaktivacijo tudi CMV virusa. Tako da tukaj mislim, da bi rabila gospa in posvet z vsemi izvidi. Da je prezapleteno, ok. Tukaj pa eno vprašanje, ki mi je zdaj, ki je zelo zanimivo, v bistvu, katera zdravila za multiplo sklerozo so imunosupresivna. Pozabljamo, da mogoče so te izrazi res strokovni in za koga tudi nerazumljivi, a nam lahko, prosim, dr. Ledinjakova, na kratko pojasnite. Ja, med zdravila, ki upočasnjujejo bolezenski potek, so lahko samo, rečemo, modulirajo, spremenijo naš imunski sistem in v te sodijo praviloma vsi interferoni beta pa glutirameracetati, medtem ko pa zdravila, ki pa pravzaprav so imunosupresivna, pa imajo bodisi kratkoročen, bodisi dolgoročen učinek na naš imunski sistem, in v to skupino pa sodi kar nekaj zdravil, in to so skupine proti B celične terapije, anti-B in anti-C celične terapije, ki so lahko v obliki infuzije ali v obliki tablet. Potem je tukaj zdravilo fingolimod, pa zdravilo dimetilfumarat, ampak se ti med seboj o jakosti imunosupresivnega delovanja na imunski sistem tudi med seboj razlikujejo. Nekateri so blagi, zmerni, lahko so pa to močna imunosupresivna zdravila, kot so to recimo biološka zdravila, ki jim danes imenujemo kot B ali pa anti-B in anti-T celična terapija. Ja, to je pomembno vedeti, da mi sicer radi vse skupaj imenujemo imunosupresive, ampak so kar velike razlike med njimi, zato je to pomembno, da se o teh stvarih pogovarjamo s svojimi zdravniki. Težko tudi v enem takem dogodku, čisto vse te detajle obdelamo. Kaj pa cepljenje proti klopnemu meningoencefalitisu? Dr. Lejkova, Torej, tako bom povedala, teh izkušenj prav veliko nimamo, ker se zelo veliko ljudi, ki imajo okvaro imunskega sistema, pač ne cepi, ker že zaradi svoje osnovne bolezni pač ne pridejo v stik s klopi. In če gre za popolno cepljenje, se pravi vse 3 odmerke in pa poživitvene odmerke, je cepivo varno in tudi ščiti zelo visokem odstotku proti okužbi. Imamo pa seveda posamezne primere, ko je prišlo do okužbe tudi ob tem, ko je bil nekdo cepljen, zlasti če ni bil cepljen popolno. Tukaj pa neka okvara predhodna imunskega sistema, zlasti pa je neka taka bolezen, ki je že nevrološka, lahko pravzaprav pomeni, da bo morda potek težji in vsekakor svetujemo cepljenje proti klopnemu meningitisu. Mi smo endemsko področje, imamo tega zelo veliko, mislim, da smo kar na vrhu v Evropi. Posledice, ki jih lahko prepusti klopni meningoencefalitis, so pa lahko grozljive. Lahko pride do ohromitev vseh 4 okončin, lahko pride do ohromitve dihalnih mišic in te ohromitve se praktično nikoli več ne popravijo. V zelo majhnem deležu se popravijo, praktično ti ljudje ostanejo hromi. Ni tega zelo veliko, vendar vsako leto imamo vsaj enega ali pa 2 taka bolnika.
Dobro, še eno vprašanje, ali so osebe z multiplo sklerozo, ki dobivajo vitaminske injekcije, bolj odporne? Dr. Ledinjakova. Zdaj, dokaza včasih so starejše, oziroma zdaj rečemo seniorni nevrologi, res da predpisovali injekcije vitamina B12 bolnikom, vendar danes vemo, da to nima nobenega trdnega dokaza o vplivu na potek bolezni, o preventivnem delovanju na imunski sistem, tako da pravzaprav danes se za neko zdravljenje z injekcijami vitamina B12 ne odločamo. So bili pa iz teh registrov, predvsem ameriškega registra bolnikov za multiplo sklerozo z novim koronavirusom, pa so bili eni podatki, ki pa so pokazali, da bolniki, ki so imeli bolj optimalne vrednosti vitamina D v serumu, imeli boljši izhod. Hvala. No, zdaj pa eno optimistično vprašanje za na konec, pa ne, upam, da ne boste razumeli kot provokativno. Diagnozo multiple skleroze imam 14 let, gripe še nisem imela, niti še se nikoli nisem cepila. Zakaj bi se zdaj? Mi smo veseli, da je gospa tako zdrava, ampak ali človek, mislim, ker se ljudje verjetno sprašujemo, koliko pa je možnosti, da ravno jaz bolim. Kaj bi rekla dr. Lejkova? No, lejte, to je veliko dejavnikov, ne. Mladi, zdravi ljudje dostikrat zbolijo tudi z zelo netipično klinično sliko, ko izgleda kot neko prehladno obolenje, kratkotrajna vročina ali pa celo brez vročine, malo pošmrkajo, podobno kot je tudi zdaj pri koronavirusu in niti ne vejo, da so imeli okužbo z virusom gripe. To pravzaprav bi pokazala šele testiranje na prisotnost protiteles in prepričana sem, da večina ljudi vsaj enkrat v življenju pride v stik z enim od teh virusov, ki res krožijo okrog. Odvisno pa to seveda tudi od poklica, od starosti, od družinskih razmer, od navad, od hobijev, od tega, kaj po zimi delamo, a se čuvamo in hodimo okrog, da hodimo okrog. Skratka, jaz sem vesela, da je gospa to pravi in mi privoščim, da še naslednjih 14 let ne bi dobila ne gripe, niti da ne bi imela kakšnih zapletov. Super. No, je le prišlo še eno vprašanje, ki se mi tudi zdi zanimivo. Kaj pa kapljice D3, ki jih nekateri bolniki z multiplo sklerozo jemljemo? Kako učinkujejo pri okužbi s covidom? To ste, dr. Ledinjakova, malo omenila. Je pa predvsem kakšen je mehanizem delovanja, težko povezujemo in povemo, ampak vemo samo to, kakšni so bili rezultati analize tega ameriškega registra, da pravzaprav bolniki z bolj optimalnimi vrednostmi vitamina D so imeli boljši izhod z okužbo z novim koronavirusom. Dobro. Tako, zdaj vprašanja smo izčrpali. Sogovornicama se lepo zahvaljujem, ravno eno šolsko uro dobro smo oddelali, tako da upam, da smo dobro tudi opravili in dali nekaj pojasnil. Rada bi vama zaželela miren dan ali pa miren večer, ampak vem, da zdaj v tej epidemiji verjetno greste nazaj k svojim bolnikom in vam lahko rečem samo srečno. Hvala za potrpežljivost in vse odgovore. Našim gledalcem pa upam, da smo dodali danes vse en kamenček v mozaiku možnosti, ki jih imate, da se razumno zaščitite, sploh v časih, ki so trenutno, razjasnili nekatere dileme, vsaj približno, in čeprav razumemo, da se na področju cepljenja odpirajo tudi mnoga druga vprašanja, ta danes niso bila naša tema, tako da smo se probali držati res začrtane rdeče niti. Srečno, nasvidenje ob naslednjih dogodkih, ki jih bomo zagotovo še pripravili, in še enkrat hvala sogovornicama. Nasvidenje. Nasvidenje. Hvala za povabilo. Hvala.